najboljši zgodovini, to je malo azijska katastrofa. To so dogodki, ki so se zgodili pred približno 100 leti, do katerih je prišlo po grško-turški vojni, ki je sledila prvi svetovni vojni in ta potem je prišlo do, torej, do poraza grške vojske in potem do selitve grškega prebivalstva in turškega iz Turčije. Skratka, pravoslavno prebivalstvo iz Male Azije so preselili v Grčijo in obratno muslimansko prebivalstvo iz Grčije v Turčijo. In na podlagi, ko smo pred kratkim praznovali 100. obletnico teh dogodkov, smo pripravili na oddelku za klasično filologijo eno tematsko številko z odloki iz novogrške literature, ki obravnavajo te dogodke. In največ zaslug za to tematsko številko in tudi za današnji dogodek, ki ima Lara Vnuk, naša asistentka na oddelku za klasično filologijo, poleg tega pa tudi študentke Sara, Eva, Barbara, Andreja, Maja, in naš grški študenta Postoros. Nam so pa tudi predstavniki grške ambasade, tako da bom na kratko še nekaj povedala v grščini. Kalosovisa, da ste si merine gdilosi, za kusume velikato spazmata, a po neotimiki logotehnija, po naferete s mikroasijatiki katastrofi, zaitele na Evkaristiso protistos tin laro vnuki, laro vnuki neafti, in te didaktoriki fiti triamas, Etiopija ne leti se, ki to tematiko periodiko poidate, ki pisi si si merini, sa sindonisi ti si merini ekdilosi, ki maziti si neke epititeske fititries. I Sara, Eva, i Barbara, i Andreja, i Maja, ki je po mekerina fititito na postolo, arano mizo od tisa kusu mekerini dikajci, da mi ne. Da se v Karistopoli pojetate, tudi na katalave tekate, anke da presotena za enesta slovenika, da vas ti mislite politi in pa misli jeste. Lepo vas pozdravljam tudi jaz. Pa začnimo z besedami aleksandrijskega pesnika Kavala. Konstantinos Kavafis, Ionikon. Ker smo razbili njihove kipe, ker smo jih izgnali iz njihovih templjev, od tega bogovi še niso umrli. Še vedno ljubijo tebe, o Jonska dežela, še vedno se tebe spominjajo njihove duše. Ko se nad tabo, da ni avgustovsko jutro, tvoje ozračje zavebijo njihovega življenja. In včasih eterična postava je Feba, zabrisana z jadenim korakom, prečka vrhove tvojih gričev. Κωνσταντίνος Καβάφης, Ιωνικό. Γιατί τα σπάσαμε τα γαλματά του, γιατί τους διώξαν από τους ναούς τους. Διόλου δεν πέθαναν γι' αυτό οι θεοί. Ο γη της Ιωνίας, σ' αγαπούν ακόμα. Σ' ένα ψυχές τον ενθυμούνται ακόμα. Σαν ξημερώνει πάνω σου πρωί από σκιάτικο, την ατμόσφαιρά σου περνάς φρύγος από τη ζωή του. Και κάποτε θέρια, η θυμική μορφή, αόριστη, αδιαβαδρύγορα, επάνω από τους λόγους σου περνάω. Danes vam bomo predstavili odlomke iz književnih besedil grških avtorjev na temo maloazijske katastrofe. Literatura na to temo se dotika najbolj traumatičnih aspektov človeške izkušnje, taborišč, internacije, pohodov smrti, izgube bližnjih, izgube doma, vojne, pohabljenosti, na koncu pa tudi begunstva, obubožnosti in občutka tujosti v novi državi. Vsi odlomki bodo izdel znanih klasičnih avtorjev grških književnosti in vse lahko v daljši obliki preberete v zadnji številki revije Kerija. Vsa besedila pa smo prevedle študentki nove grščine Sara Križaj, Eva Uštin in pa jaz, Lara. Začnimo pa s pesmijo anonimnega pesnika Iona, ki v nekem smislu kot kapsuli zaobjema celoto begunske izkušnje. Od nostalgije po stari domovini in travme vojnih spominov do občutja odtujenosti, ko potem že pripotuje v Grčijo po prisilni izmenjavi ljudstev leta 1923.
branju pesmi pa bosta sledila dva prozna odlomka, ki opisujeta za večno izgubljeno življenje v Mali Aziji in ga prikazujeta kot nekakšen drugi izgubljeni svet, kot nekakšno potopljeno Atlantido. Na konci leta 1922 prišli smo na Lepen, brez prtljage in potnih listov. Nismo prišli kot popotniki, da bi pozabili na tegobe. Ne beračeni smo, ne krateži. Prišli smo iz težele Homera in Herodota. Prišli smo, učenci apostolov, verniki svetovnega svečnika Apokalipse. Postrežnikom nilov in paleologov smo. Poglejte, nas ne poznate? Begunci smo. Begunci, požar, pokol, izkoreninjenje. Prišli smo, prežitki slave in legend. Prišli smo, begunci, zvrhani spominov. Nešteto nas je in nismo samo mi. S nami so še po krivici ubiti, razžaljeni. Ležijo na cestah Ajvalija, v votlinah Ponta, na cvetočih ulicah Smirne, jočejo v ječah in haremih begov. Vse jih prinašamo v ranjenih srcih, tudi zanje zahtevamo delež v narodnem tragičnem spominu. Dali nam boste tla, da si zgradimo hišo in zemljo, da posejemo seme pričakovanja, ki je ostalo v culici našega begunstva. Skali si bomo nova oblačila in z njimi odneli svoje poslednje pogolele sanje. Naša duša bo spet ostala, Grki smo. Skozi stoletja se ponavlja ta zgodba. Spet bomo zgradili Filadelfijo, Smirno, Mikeljo, vzgojili otroke in vnuke, tam prinesli rože s polja svoje hvaležnosti. Toda odpustite nam, bratje in sestre, nehote se bomo, prvi in drugi rod beguncev, ob zarjenju po nočeh v sanjah vračali v izgubljene domovine. V smiranskem pristanišču se bomo sklonili nad zemljo, ki je obarvala razkosano telo našega vladike, postali pri svetem Vuklasu in svetem Janisu. Odpusti nam, aj Janis, tvoj ikonostas smo vzeli s seboj. Vračali se bomo tudi v vas. Naša domačija je razdejana, očeta ni več. Gremo molit na pokopališče, toda ne, ne, njegov grob ni tu. Na poti so ga ubili četaši. Potem pa naravnost na naš stol. Stolp je prazen, matere in one ni več. Turški otroci smeje teče za našim konjem, ki pozabljen še naprej vrti videl. Prišli smo, begunci. Pognali korenine v novih domovinah, pa vendar spet in spet plujemo v izgubljene. K svojim svetiščem, ognjiščem, grobovom, trdnjavam in rečnim koritom z našimi vojaki. Spet in spet kobalam naše male Azije, ljube, izgane od vseh vladarjev tega sveta. Bratje in sestre, za nas ni novi domovi, za nas ni mrtvi. Fotijsko dobro, Ajvalij, moja domovina. Obifujem svojo otrokano domovino, Ajvalij v Mali Aziji, in z njo svoje toplo mesto, odmaknjeno posestvo, na katerem sem živel. To je bil skal nad hrib, pol otok, ki smo ga zapustili dedje. Tam skoraj so od pamtja veka živeli in umirali moji predniki, večino me so bili menihi. Živeli so mirno in naravno. Imeli so ovce, polje, vinograda, vsega pomara. Zdaj je vodni trenutek in primerno mesto, da bi povedal, kaj je bil ta otok. Kakšno življenje so bili njegovi prebivalci, kakšna nepopisna lepota ga je krasila, kakšni ljudje topnega in morja so živeli na njem. Upoštevali so povedne navadne zgodbe, krivihte, viharje, ki so ga bičali in nesprejemno srečo, ki je žarelo. Zdaj, v žalostinki, ki jo pišem, objehujem njegovo izgubo, toda kako me boli, tega vem, ne bom mogel nikoli izraziti v besedah. Razmaš politis, ko se je sosedski hacihrami. Končno so pustili za seboj tušno mahalo, prišli iz mesta in se začeli uspenjati po stezici k trdnjavi. Samota in pušča. Z nekje sredi
briga nekakšna velika polukrožna odrtina. Nekaj rekli, ko je strinjal tudi sam majhno šok obupanega doplosnega magna. Gospod Derveri se v rokom razložil, da se je tukaj po vsej verjetnosti nahajalo antično gledališče in da je na tem priču stala akropola starega slovenčega mesta. Sonce je začenjalo pritekati in bližal se je polna. Odrhnili so se, ko so pričeli so razvali prtnjavi in se sredili rukom senci. Območje so prtnjave je bilo stalno osenjeno. Vetrovi so verjetno izdajali prinesli na glavi pelom, saj so još pravi skupno pognale vnutre in dolične ruše. Da, bil je že polna. Od minaretno duške mahali se je vse to sodbigalo v jezitovo razvečeno pisanje popodanskih ruši. Hrati se je poslušalo 12 kodacov zvona zvonika svete kodinanja. Gospod Prometijak se je ustal. Pokonci in minuta molka, v čast in slavo starih Eladi. Te gledališče v smiha odmevajo tragedije Aeschila in Pompeja. Tukaj je recitiral svoje smrtne Homerske legende. Otroci niso še nič vedeli o antičnem gledališču. Strmeli so manj in težko poživljeni smino od žeje. Ko je minila minuta molka, je gospod Prometijo s srcem na nju pokazal na tla. Kako se imenuje ta grib? Paros. Odrebljajo v en glas. Tega se ni bilo težko zapomniti. Pago se brič, pago se kubili. Amantis. Se je na to obrnil v Stavrakisu. Kako se imenuje tisti najvišji vrh tam severno? Je spet pokazal z roko. Manisada. Njegovo grško ime. Njegovo grško ime, Amantis. Tega ste se učili pri uri domoznanstva. Njegovo grško ime, Batima Vrejas? Je vprašal Aristos. Sipilos, gospod. Amantis, tisti vrh tam, najvišji na vzhodu. Ti povej, ste rekoblu. Bostak, gospod. Da, njegovo grško ime. Aristos je dvignil roko. Povej, Vrejas. Tmolos, gospod. Zborno. Razširil je roke in objel po obzorja. Vse to je bilo grško, vse to. Glas mu je na lepoce zahtev, oči so se mu zalesketale od solz, ki jih je trudoma zadrževal. Je bilo, je in bo grško. Ukazal jim je hrbet, da bi priknil ganotje in iz prsi se mu je izbil tihi hljaj. Kot da to ne bi bil njegovih hljaj, pač pa bi njegove besede poslušali in že zdaj žalovali sanje. Na vse veke. Deja, prebrala si nam opisa Evalija, izpod peresa slegarja, kot obluja. Zakaj je Evali tako pomemben v kolektivni zavesti maloazijskih grkov? Evali oziroma podrško tudi Hidonijes, torej mesto Kute, je tudi bilo predoče grško mesto v grško gimnazijo, že kako mi je povezavani z Lerkosom, v tudi pa tudi izhajajo pisatelji Kondoklu, Venezis in Bastrata z Duka. Je po grškem porazu v Mali Aziji bil Evali povsem izpraznjen in so pa naselili tuško govoreče krečane. Barbara, kaj pa odlome iz romana o sosedskih Azifranih, ki si nam odbrala? Kje se godi? Ta roman se dogaja v Smirni, ki je bila začetek 20. stoletja, se pravi pred maloazijsko katastrofo, zelo cvetoče, svetovljansko mesto, v kateri so se mešali različni kulturni vplivi, najmenj samo turške prebivalce, grške, armenske in bodovske. Kaj pa nam ta odlomek pove o situaciji v Mali Aziji pred začetkom grško-turške vojne? Ja, v bistvu je ta odlomek precej značila za to situacijo. Vidimo na eni strani ti izobraženci učitelji so v tem času pogosto prihajali iz Grčije, ki so podarjali to vpis pač zatično grško zgodovino, podarjajo grška imena teh krajev in potem po drugi strani ti otroci so pa poznali turška imena oziroma govorijo lokalno dialekt. V nadaljevanju bomo slišali dve pravljici, eno iz Male Azije in drugo iz obale Črnega morja. Etnografsko gradivo je bilo pomemben del maloazijske identitete, pa tudi pomemben vir navdiha za maloazijske pisatelje. K njemu so se recimo zatekali klasični avtori Dido Sotiriu, Ilias Belezis in pa Kosmas Politis. Pastiri in židje, ki so obetili Jezusa. Nekoč je pastir prišel v neko vas in se v nedeljo odpravil cerkev.
gleda in kaj vidi? Vidi Jezusa na križu in vpraša soseda. Kdo pa je tale? Naš Jezus. Kdo ga je obesil? Židje. Presneti pesjani. Kje so? Pokaži mi jih. Odpeljali so ga v mesto in v neki kavarji pokazali žida. Pastir ga je pri priči pričel vrcati. Priči so pogrmili pastirja in ga odpeljali pred kadijo. Počel je to in to, kadija. Ko je kadija izvedel, za kaj gre, je videl, da je pastir temček in ga je spustil. Čez eno leto se je pastir vrnil v cerkev in spet videl Jezusa na križu. Je to naš Jezus? Je vprašal. To je naš Jezus. Obesili pa so ga židje? Da. Lepo vas prosim, odvedite me k njim in mi jih pokažite. Odvedli so ga v mesto in spet je se razgnal ena pirandaj prejšnje leto. Dokrat ga je Katija za en dan in eno noč takim uječal. Ko je naslednje leto pastir prišel v cirkev in je še tretjič videl isto, se je za hip zamislil. Pristopil najprej k Jezusu, zmajal z glavo in mu rekel. Veš kaj, ti se pa res ne znaš izogniti težavam, kot vidim. Ampak ne bom šel tebi na čas še enkrat v ječo. Ponska pravljica. V neki vasi je nekoč pop rekel, da cerkvi manjka Jezusova ikona in je nastavil pladen. Potem je še dodal nekaj denarja in poslal predstavnike v mesto, da bi našli slikarja in naročili ikono. Grejo in najdejo slikarja. Nam boš naredil Jezusa? So ga vprašali. Bom. Koliko bi pa rad za to? Toliko. Kdaj pa gotov, da ga pridemo iskat? Čez 10 dni. Pripravili so se, da bi odšli, slikar pa jih je vprašal. Niste mi povedali, želite živega ali mrtvega? Predstavniki so se čisto zmedli, potem se niso pogovarjali. Belijo si glave in končno eden od njih reče slikarju. Veš kaj, ti ga dariš živega, če v vasi hoče mrtvega, ga bomo pa že ubili. Sedi pesem Malo zeleno morje, kolesar se Levisa. Malo zeleno 13-letno morje, kako rad bi te posvojil, te poslal v šolo v Jonijo, da se naučiš mandarin in pelina, malo zeleno 13-letno morje, da na stolpiču svetilnika točno opoldne zasukaš sonce in izveš, da se usoda lahko obrne in da se skriva na hrib še kličejo naši daljni sorodniki, ki pridržujejo zrak kakor kipi. Malo zeleno 13-letno morje, da z belim ovratnikom in pentljo spleža skozi okno v Smirno in mi stropa preslikaš od bleske, od gospod usmili se in Bogu hvala in se s kancem severnika in malce lavanta vrneš bal za valom. Malo zeleno 13-letno morje, da kljub prepovedi spim s tabo in globoko v tvojem objemu najdem kose kamna, besede bogov. Kose kamna, odlomke skrapljite. Odisen se je lepic, mi kri bras mi talasa. Mi kri bras mi talasa de kateo chrono, u tátena na se υιοθετήσω. Να σε στείλω σχολείο στην Ιωνία, να μάθεις μανταρίν και άψυχτο. Μη κρύ πράσινη θάλασσα 13 χρονών. Στο πηγάκι του πάρκου κατά μεσημέρο, να γυρίσεις τον ήλιο και να ακούσεις πως η μοίρα συγγίνεται και πως από λόφο σε λόφο σε ενώνεται ακόμα ένα παιδί με συγγενείς που κρατούν τον αέρα σαν αγάλματα. Μη κρύ πράσινη θάλασσα 13 χρονών. Με τον άσπρο για κάτι την κορδέλα, να πεις από το παράθυρο στη Σμύρνη, να μ' αντιγράψεις από τη φεγγέ στην ορφή, από τα κύριε Λέσου και τα δόξα σε, και με λίγο βορτιά, λίγο λιβάντε, κύμα το κύμα να γυρίσεις πίσω. Μικρή πράσινη θάλασσα 13 χρονών, για να συγκινηθώ παράνομα και να βρίσκω βαθιά στην αγκαλιά σου, το μάτια πέτρη στα λόγια των Θεών, το μάτια πέτρη στο προσπάσμα του Ηράκλειου. Na slednjih dveh odlomkih se bomo znašli sredi krutega vojnega dogajanja. Sara in Eva, ki sta prevedli odlomke iz romana Krvava prst Bido Sotiriju, pa nam bosta po branju opisali svojo prevajalsko izkušnjo. Bido Sotiri, Krvava prst. Stradit Zukas, zgodba nekega ujetnika. Končno smo nekega večera prišli v bližino Malinizije.
tam nas je čakala množica z borjačami in kričala: Ujetniki prihajajo! In so planili nad nas. Spotnik jim je zdaj govoril: Pojdite stran, ko smo se borili, ste se vi zabavali. Razkropili smo se, pred tem pa je vpil, da... Nas bo nekoč vladar spet klali. Stotnik nas je razdražen segnal na pup kot ovce v ogrado in okrog nas postavil zdražanje. Voda, kruh, ničesa takega ni bilo. Kdor je imel denar, ga je dal stražarje in je pil. Tudi naša skupina ga je dala nekemu arabcu in nam je prinesel polno vedro. Samo hitro, nam je rekel tudi on. Stotnik ne dovoli. Pil sem in pil. Brat me je potegnil stran, da bi pil še on. Vedrici so planili še drugi in voda se je izlila. Naslednje jutro, še v temi, je stotnik zaupil. Pripravite se! Postavili smo se v štiri vrste po štiri in štiri in krenili. Odgnal nas je v magnezijo, tam nas je zaprl bolnico, ki je stala med borovci, obdana z ograjo in nas predal nekemu desetarju. Od utrujenosti nismo čutili lakote, samo žeja nas je mučila. Kot bi bili bolni, smo se vlekli pod borovce in žvečili sveže borove iglice na slane poti. Ko se je na nebu pokazalo nekaj oblakov, smo prosili za dež. Oblaki so se razširili, potemneli, se spustili niže in se spet počasi razkadili. Sonce je zdaj začelo še bolj žgati. Mi pa smo obupani kričali: Vode! Vode! Vendar nas ni nihče slišal. Čez pet ur je prišel nek svetolaz, dobro oblečen hodža, in mi smo ga v en glas prosili. Hodža, Allah Askina, ženi smo, vode. Kot bi se razveselil naše bede, rekel je. Ko bi vas le gledal takšne do britkega konca, kako se plazite kot kače. In je šel. Ta je šel na vozu, pa se je pripeljal drugi. Mi smo spet upili. Allah Askina, malo vode, ženi smo, ne moremo več. Ko si nas je še ta dobro ogledal, je rekel: Dovolj zabave. In je ukazal vozniku na odpelje. Tako je minilo sedem dni. Kdor je imel denar, je pil, kdor pa ga ni imel, je pil svoj urin. Dido so ti ril krvava prst. In ko mi noge ne bi prepričevali, kot dve ogromni trmasti muli, bi zbežal. Razum je nehal delovati. Tisti hit me ne bi zmogli ustaviti niti vsi svetniki, če bi se spustili na zemljo. Vrgal sem se v strasten objem, edalje pa je ječala, ko sem jo napravil za svojo. Ko sem se streznil in se mi je razum povrnil, sta me odpušli občutje nežnosti in radosti. Na ustnicah sem začutil besede, prepojene z ljubeznjo, a te so tam tudi obstale. Trenutek me je našel in nepovabljeni sta se mi pred očmi prikazali podobi prijateljev Kristosa Golica in Kostasa Panagoulosa. Prvi se me je ledeno dotaknil, drugi pa me je divje gledal z razjaznimi očmi. Skočil sem z rak in stekel k reki. Um se mi je zameglil. Zdelo se mi je, da sem dušo popolnoma oskrunil z nekrščanskim dejanjem. Naše ljudstvo je stalo na robu smrti v bitki s Turčijo, jaz pa sem držal objemu telo tega dekleta, ki je pripadalo stoletnemu sovražniku. Zgrabil sem cepek in se z bezom spravil nad obleko. Edelje je prebledela in me pogledala, ne da bi kaj rekla. Ko bi jo le lahko, bi jo utopil sredi tiste reke, ki je tekla tako mirna in brezbrižna, medtem ko je okrog nje od samega veselja frfotalo na desetine metuljev in vrabčkov, ki niso vedeli za človeške viharje. Kaj se mi bo zgodilo, moj Bog? Kaj se mi bo zgodilo? Kam me bo zanesel ta novi val? Tisti večer nisem zatisnil očesa. Mučile so me skrbi zaradi Edelje. Močno sem se zapletel. Bal sem se, da bi se razvedelo za najino razmerje in bi se moral spreobrniti v islam, da bi jo lahko poročil. Moral sem se hitro odločiti, pa naj bi ga odločitev še tako težka. Zbežal bom. Svojo odločitev sem zaupal prijatelju Panahisu Dervenogluju, fantu, da mu ni para iz kukruce. Jo ljubiš? Me je vprašal. Ne vem. Edino, kar vem, je, da moram zbežati daleč proč od nje, sem mu odgovoril. Druge rešitve ne vidim.
veliko. Na kratki iz vas je prihajalo na tisoče žensk na tog skriki četaši, prihajajo, prihajajo. A vlaki se niso ostavljali na izpremljali potrebe. Znotraj vagonov je vladal popoln kaos. Obnoreli od strahu, presneči in povsem prestrašeni so se oboroženi vojaki in civilisti zapletali v spopade in streljali. In begunci zunaj so tekli na vso moč in rutini preklinjali in grozili. Brezbožnejši, zakaj nas zapuščate, ustavite. Vlak, ta črna zver, pa je se vdihal in puhal ter spuščal žviške, ostrejše od rezila, da bi potisnil nožico stran od trače. Mislim, da smo potovali kakih 6 ur, ko se je pozno po noči vlak postavil tako nenadoma, da je vse nas, ki smo vseli vrlo dolgi postrelke. Kolesa so zarezala skozi preštevilna telesa. Preživeli so skušali s pomočjo vžigalice in zvič prepoznati mrtve. Kriki žalosti so se razlegali v noči. Starši so skušali s klici najti svoje otroke in otroci so iskali starše. Vse za manj. Padal sem na sveže preorano polje. Česa hujšega nisem odrpel. Počutil sem se omotično in utrujeno. Želel sem si, da bi zaspal in se nikdar več ne bi zrobudil. Ampak življenje. Še celo v takšnih trenutkih te je strah, da ga ne bi izgubil. Plasil sem se kako kača in tako kot žival po vseh štirih, dokler se nisem zmogel postaviti po konci in hoditi. Previnil sem se v človeško množico, ki je stokala, udarjala in se zbivala zdaj sam in zdaj tja, ko so jih razbir. V moji bližini je taval otrok, ki je obupano klical imena svoje mame, dedka in babice. Opazil sem, da skuša držati korak v štiri z mano. Postavil je moja senca. V nekem trenutku, ko sem ga prehitel, mi je proseče za klical stric, ne zapuščaj me, strah me je. Prižgal sem vžigalnik in se sklonil, da si ga ogledam. Bil je deček največ 8 let, sohljal s čisto obrito glavo. Kako ti je ime? Stegnil sem jo govoril. Stegnil sem svojo roko in ga prijel za njegov. Trepetal je kot smrzujoč ptiča. Hodila sem kot oče in sin. Vsakič, ko sem se približala v množici, je otrok s svojim visokim in skrajučim glasom pisal dedek, dedek. Tedaj sem postal in ga pustil iskati. Maja, s čim besedilo, ki sem ga prebrala, izstopa v današnjem nabavu besedil? V bistvu je posebej na ta način, da beremo o beguncu, ki zna turško, torej je različna zgodba kmeta in begunca, ki gre na te smrtne vojne pohode in dejstvo, da zna turško, mu nekako razbremeni muhe na način, da se lažje znajde med muslimanskim prebivalstvom. Vidva, Eva in Sara sta sami prevedli odlomka, ki ste jo prebrali. Bi nam lahko katera od vaju povedala kaj več o tematiki romana Krvava prst? Ja, avtorica je zgodbo zasnovala na zapisih, anonimnih zapisih nekega begunca, ki je vse to doživil. Opisuje pa zgodbo Manolisa Xiotisa, torej turškega kristijana, njegova leta pred prvo svetovno vojno, ko je bil tudi vajenec v Smirni, potem seveda prvo svetovno vojno, ko so ga odpeljali v osmansko delovno taborišče, iz katerega se je živ rešil, grško vojno in potem njegov pobeg, da bi se izognil ponovni internaciji. Skratka, celostno malo azijsko, vse to, o čemer pravimo malo azijsko katastrofa. S kakšnimi prevajalskimi problemi ste se soočili v prevajanju tega odlomka? Ja, mogoče čez vse tekst je v bistvu so zelo pogoste razne izrazne v turščini in pa tudi v bistvu narečni govor. Potem v mojem odlomku je recimo potem ta dedek, ki ga najde, ta pripovedovalec in ta moček potem govoril v tem narečju, ko si govoril v Smirni in tako. Pa nam lahko poveš, Eva, kaj bomo prebrali zdaj? Zdaj pa bomo prebrali pesem Kosta Sakariotakisa. Pa pesem Kopalamasa in Siterisa. Kosta Sakariotakis. Ko ste spletali vence za svoje sive lase in so vam v srcih odzvanjale trobente in ste prišli v to zdaj večjo deželo, so ljudje z iznimi obrazi nasršeni so vsi učili. Ko ste prejeli drug ukaz, drugo pot in upognili ramena,
prisluhnili globoki tišini, murno, si ustni kotiček, utaknili klas, stoliko grenkobe, se je že značilo. In ko ste zakrili svobodnimi rokami tam zgoraj nad zvezdami in ko je v kristalnem pogledu uprtem na vzgor poblisnilo nebo in ko ste si nadeli sijajne vence, ste bili že mrtvi. Κώστας Καρδετάκης, άπεπλο. Όταν άπεπλο δένατε στα τετρά μαλλιά σας και μες στην καρδιά σας θα λεγούσαν σάλπιγες και ήρθατε σε χώρα πιο μεγάλη τώρα. Οι άνθρωποι με τα έξαλα τα πρόσωπα, τα ρίγη, είχαν όλοι φύγει. Όταν άπεπλο πήρατε πρόσταγμα, άλλο δρόμο, σκύβοντας τον νόμο, τη βαθιά να ακούγοντας σιωπή τους γρήγους, στην άκρη του χείλους, ένα στάχι βάζοντας με πικρία τόση, είχε πιάνει τόσο. Κι όταν εκκινήσατε ιδρωμένα χέρια πάνω από τα στέρια, κι όταν στο κρυστάλλι μου βλέμμα πανεστράφει, ο ουρανός εγγράφει, κι όταν εφορέσατε το λαβρό στεφάνι, είχατε πεθάνει. Κωστής Παλαμάς, χίσμα στουδέντου Μπεκουνζό. Να νάσχεμι προϊσδίγνενιμι γλάβαμι, πιθρανε σούντσε ζωρί, ζωρί, ο σέντσι σβόη περούτη να σβεβίσ, ατίμι να σβίτα πτίτσα τί. Poslušamo slavce upanja v senci mladosti, trdi in glini, nauči nas svoj jezik razumeti ti, Ateni, ti v sveti. In stvari, ki se iz naših rok, iz naših dejanj, iz našega cvetočega življenja rodi nova domovina, po vsem svetu stoleča, ti sveti, Ateni, ptič. Ateni, sveti, ptič, sveti, ptič. Jorgos Sakaris, Hiša v boju. Kar sem imel hiš, so mi jih vzeli. Slučajno so bila leta usodna. Vojne, poboji, emigracije. Včasih lovec izsledi ptice selivke, včasih pač ne. Lov je bil v mojih letih uspešen, šibre so jih veliko dobile. Preostali se vračajo ali so znareli v zatočišči. Ne govorim o slavcu, niti o škrjancu in niti o mali tresorepki, ki z repom piše številke v luč. Ne vem, kaj dosti v hiša. Vem, da imajo svoje pleme, nič drugega. Najprej so nove, kot otročiči, ki se na vrtovih igrajo s cupki sonca, vezajo opisane oknice in sijoča vrata na dan. Ko arhitekt konča, se spremenijo. Namrščijo se ali nasmehnejo, ali celo skujajo na tiste, ki so ostali. Na tiste, ki so šli. Na druge, ki bi se še vrnili, če bi se lahko. Ali so se izgubili, zdaj pa svet postal en sam neskončni hotel. Ne vem veliko o hišah. Spomnim se njihovega veselja in žalosti, kdaj ko zastanem. In še kdaj ob morju v goli izbi, železno posteljo brez česa mojega gledam večernega bajka. Premišljujem, da bo nekdo vsak hip prišel, da ga lišpajo z belo in črno obleko z večbarvnimi okrasi. In okoli njega tiho šušljajo častitljive metrone, sivi lase in mračne petlje. Da se bo nekdo vsak hip prišel posloviti od mene. Ali da se neka ženska, nizko prepasana in hitroka, ki se vrača iz južnih pristanov, Smirna, Rodos, Sirakuza, Aleksandrija, iz zaprtih mest, kako iz toplih oknic, zvonjem po zlatih sadežih in zeleh, da se vzpenja po stopnicah, ne da bi videla tiste, ki so zaspali pod njimi. Veš, hiše se rade skujajo, če jih razkriješ. Še zadnji vlomki, ki bomo slišali, pa se godijo takoj po vojni. Rea Kalanakic, stoletje labirinto. Njegov brat Andreas se ni prikazal ne v Solunu, ne na vzhodno egejskih otokih. Prav tako njegovega imena ni bilo na seznamih urednikov. Čas je mineval, šteli so ga za mrtvega in to mnenje uradno so počatili s dušnico za mir njegovi dopičeni duši. Vendar se je dve leti potem, ko so ga odvlekli v jedništvo, Andreas Papamlakis vrnil s francosko ladjo iz Češmeja v Pirej, od tam pa z drugo ladjo v Iraklijo na Kreti. Vendar moški, ki se je skrcal iraklijsko pristanišče in se spraševal, zakaj ga ni prišel nihče počakat, čeprav je predstavnik odličnega križa naročil, naj telefonira njegovemu bratu, v obenem pogledu ni bil in niti ne bo več postal tisti, ki ga je zapustil.
leta 1418. Tako su, da je kar plaval v tujih oblačilih, ki jih je dobil od Rdečega križa, da bi izgledal kot človek in vznemirjen, ker Sifisa ni bilo v pristanišču, se odpravil v domačo hišo, ne da bi se razgledoval po mestu, čez katero je stopal po isti poti, kot je bil varen, pri tem pa pozabil, da sploh nima ključev. Spomnil se je na nje, ko se je znašel pred hišo in je potrkal na vrata. Nihče mu ni odprl. Še enkrat je potrkal, stal je pred vrati in čakal. Iza vogala se je prikazala mlada soseda, ki je nesla košaro tih selišč. Obrnil se je k njej, da bi jo pozdravil in je vprašal, zakaj mu ne odprejo. Ženska pa je zakričala, odvrgla je košaro, stekla domov, se ropotnila z vrati in se zaprla v hišo. Sikorija, je opazil Andreas, ki je gledal raztresena selišča. Medtem ko so se še druge ženske zagnale vik in krik in se križale za napol zaprtimi polkrizami. 5-6 mačkov ga je okružilo na vajni razdalji. Kazali so se ga s prstom in ubili. Mrtvak, glej ga, mrtvaka! Neki deček je vanj vrgal kamen, vendar je nehal. Poslušan krik u matere, ki je napol odprla polkrico, da se ne smeti kamenjati pokojnikov. Andreas pa po blagi se dojel, da telegram ni prispel na cilj. Če je na Rdečem križu sploh pustil pravi naslov, ali pa se je izgubil listič, kamor ga je zapisal. Torej bil še vedno mrtev. Sedel je na hišni prag in skril obraz v dlani. Neka druga soseda je postala otroka, naj steče na trg v Sifisa. Andreas je privzdignil rdeče oči in pogledal otroka. Ni imel moči, da bi mu rekel, naj steče, koliko hitro ga nese v noge. Spet je sklonil glavo. Tedaj na lasej začutil roko. Ali Sava, najstarejša izmed sosed, ki se že sprijaznila z mislijo na smrt, saj je bila že sama z eno nogo v grobu in ki je že takrat, ko ga je kot dete učkala na koleni, vstopila v žensko življenje po življenju. Prav tista, ki je še vedno videvala njegovo mater Anizo, kako se je prožila na vrhu, je bila edina, ki se ga ni ustrašila. Pri 90 letih nekoč slepa, brezo, se je spotikala, ko se mu je bližala in hvalila Gospodovo modrost. To, kako zna na svoji nebeški presnici presti enkrat nič življenja, drugič smrti. Mirna je spalica razgrnila otroke in položila tresočo se roko Andreasu na lase. Si prišel? Te je nežno vprašala. Bil je živec. Elias Venezis, spokojni. Oddaljena procesija se bliža, oblaku se daljša, ostem ozračil. Polakoma se obezračuje, meša se z ozračjem in se izgublja v njem. Stisko sposobnosti prilagajanja, ki jo premorejo stvari tega sveta. Pod oblakom pa obomrčenjem in preprostom. Vruča žensk, otrok in starcev, ki običajo sonce, pomakne in izčrpano se tvoje, glasno je čin. Mladih moških je malo, večina jih je v slike bosih, vsi pa če travmo nosijo polno bisago ali culo. Ah, kam nas pošiljajo živeti? Kam nas pošiljajo? Je glas vpila neka ženska. Pa se to je puščava. Tedaj so še druge ženske, ki jim je ena dala istočnico, začela se hkrati tarnati in preklinjati osobo. Umrli bomo v tej dolini. Umrli bomo in naši mi in naši otroci. Umrli bomo. Odrasli moški in starci so po najboljših očeh poskušali umirjati paniko. Vsakdo je poskušal umiriti žensko ob sebi, ženo, mater. Vendar se je zagostan zdravko vrtičil brez duh, sila rodobitna kot svetni prah. Čisto nič, so tarnale. Nič nas ne bo rešilo. Tu bomo ostali. Ko bi tule bilo kakšno drevo, tako so upile. Če bi bilo to drevo, bi si lahko skočili v njegovi senci. Toda na severovnici ni bilo videti niti enega trsa, ki bi štrljal nebo. Povsod se je črnila le rujezina, na kateri so se poigravali sončne žarki. Kaj smo mi krivi? So upili. Kaj smo mi krivi? Pili so. Na to je njihov glas začel počasi slabeti, vse dokler ni zamrl v tihem ječanju. Tedaj so se zaslišali koraki enega izmed njih, ki je sam počel naprej, zdaj pa se je vračal in vzklikal. Po konci, po konci, morje! Morje, ja kje je to morje? Pa ta kmota se je pri priči začela dvigati kot val. Topla misel
topla misel na morje jo je pretresla, potem pa je sodobito privzdignula s strašansko močjo besed. Po konci, po konci! So vzklikali moški. Samo še malo zdržite, bližamo se morju. Oblak, ki se je spustil nizko znatnje, je spet zajel veter v jadra in odplul skupaj z njimi, nebeška ladja. Hiteli so v nižino, zavili okrog majhne skutine, ko jo je dvignil nov glas, bolj vroč in bolj divni in se razstredil v prahu. Sov, sov, poglejte tja dol! Bili ste Ursulin, nepremični in brezizrazni spomenik, ki so se razstredali v tišini globeli in sonco. Ništa na tem svetu ne bi moglo biti bolj nepremično in brezizrazno od te super krajine, vendar so za te ljudi ti stebri popriče spremenili v čarovnijo, kljub so na valov in preko gor, daleč proti daljni domovini, tja, kjer so se vidili enaki stebri, enaki kot i tukaj. Stratist Mirbis, učiteljica zlatimi očmi. Kaj je ta domovina, ki jo naprošajo na enosti sirot mrtvih in družin živih veteranov umreti od lakote? To so vsi drugi, ki so imeli to srečo, da jih vojna ni prizadela. To so predvsem tisti, ki vladajo deželi. Zatorej jih pravimo, kar je prej izrekel tovarišnja prošnja, to je upravičena zahteva. To je terjanje pravice, ki se mora razrešiti zakoni in ne z beraškim vrhnenjem in romantičnim obrodelnostjo. Drugič, zmota je. Velika zmota verjeti, da padli od nas zahtevajo, da jih potešimo še enim hranjem, ponovnimi umori, ponovnim skrunjenjem žensk, ponovnimi zverinstvi. Ne. Mrtvi so zdaj pri Bogu. Ne poznajo več strasti in fanatizma. Skupaj s telesom so slikli vso svojo zverinskost. Mrtveci ne pijejo krvi. Sloh ne krvi svojih tovarišov. Nobena nova vojna ne prinese končnega obračuna. Ustvarja samo nove razloge za obračune. Če bi naši padli ta trenutek lahko spregovorili, bi se njihove glede ustnice izoblikovali v veliko Kristusovo besedo. Ljubite, mir z vami. Rekli bi, veliko vas je. Naj bo ljubezen naša postava in naj vam vlada. Brž, ko se bo se to zaželeli, se bo zgodilo. Barbara, zakaj imajo tvojega ljubezen, zakaj imajo Andreasa, junaka odlomka, ki sem ga prebrala za mrtvega? Andreas je pravzaprav bil grški prostovolec, ki se je udeležil bitk v Mali Aziji in so ga tam ujeli in odpeljali v eno izmed teh taborišč, ki jih pa velika, velika večina moških ni preživela. Poleg tega je bil pogrešan že zelo dolgo časa, zato popolnoma upravičeno, da bi ne verili, da je mrtev. Ne, ti se nam prebrala zlotek iz spokojnosti Elijasa Venecisa. Kako se počutijo begunci, ki so ravno kar prišli v Grčijo? Se počutijo kot ljudje, ki so prišli v domovino? Ja, ti Grki, malo tudi Grki počutijo vse prej kot spokojnost. Se sami v bistvu niso imeli namena se preseliti nazaj Grčijo, v bistvu tudi tisti, ki so podpirali osvajalni pohod. Grčijo pa so v bistvu ti prebegli Grki imeli status begunca in niso bili zaželjeni. Sara, kaj pa ta enigmatični odlomek, ki sem ga prebrala? Kdo spregovarja te besede? Kakšno sporočilo Mirbisovega romana Učiteljica z zlatimi očmi? Ja, v bistvu te besede govorili povratnik iz vojne, ki je dobil zelo hudo travmo in je govoril po greku svojega padlega tovariša in potem tudi odzvanje nekako ton celotnega romana, ki je izrazito pacifističen. Apostolos, how did the catastrophe affect Greece and Asia Minor? Tell us something about your experience. Right, mainly I would like to thank you for including me in today's event. It's my honor as a great person. And the destruction of Manresa has really affected the Greek society through the years. Spending my last years in Athens for studies, I can definitely see that there are certain areas that immigrants were living there all these years, like Neonia or Nea Smyrni. So these areas were being about refugees and were filled previously. And from my personal experience, when I was younger, we would used to be my parents to go to
places in Turkey like Smyrna or Ephesus, and you can definitely see the distraction marks from this day. We are happy to have you. Ideja, se ti zdi tematika tega blogu, ki smo slišali, se ti zdi aktualna in zanimiva za sodobne čase? Ja, ta tematika se mi zdi zanimiva, ker je posledice malarijske katastrofe možno še danes čutiti oziroma videti. Se mi zdi tudi v bistvu precej aktualna, da je bilo današnje dogajanje v Gazi in pa v Ukrajini. Seveda, odprto vprašanje za vse. Bi nam lahko povedali, kateri avtor bi se posebej pritegnil, koga bi posebej priporočila občinstvu v branje? Mene je recimo posebej pritegnila poezija v tem izboru, vendar, kot sem poznaj izvedela, v bistvu je velika večina teh avtorjev bila proznih avtorjev, kar odseva tudi odlomki, ki smo jih danes prebrali. Se pravi, osredotočenost na pisanje proze je bila značilnost tako imenovane generacije 30-ih, se pravi tega kršega umetnostnega toka, ki se je največ ukvarjal s to tematiko. Hkrati pa lahko vidimo podoben pojav tudi v slovenski sočasni književnosti, tako da to se mi je zdelo zelo zanimljivo. Ja, na mene je mogoče predvsem proza, zlasti mogoče Reja Vlan Pelenak, ki se mi zdi, da precej izstopa tem izboru zaradi v bistvu svojega sloga, ker za te ostale avtore so značilne kratke periode njeno poznanje, ki se tudi drugače. Seveda se priporoča tudi pravljice, v katerih lahko vidimo, da so bili veliki tudi sposobni na vse to trpljenje pogledati neko mero humorja. Ja, če se vrnem nazaj na poezijo in pravljice, bi definitivno priporočala Elitisa kot nekoga, ki z razliko od Cerberisa in Peretakisa vedno opravlja neko življenjsko moč in svetlovo poslanjamo neko življenj sam dogodki, pa tudi sami dogledali nekako, da te dogodke tam nekako. Imate še kako vprašanja? Vi ali občinstvo? No? Potem pa počasi se zaključujemo ta dogodek. Mogoče pa namen za konec še preveren pesem ene sodobne grške pesmice. In sicer Kredo Marije Topali. Če ga sveda naredi. Marija Topali, Kredo. Tokrat kot spomenka za moje punčki. Njenih rok ali nog, ali morda glasu, oči ne, vedno je hitela, sklonjena. Roke rdeče, noge hrapave in sprto kožo. Kot pravijo sladoleda, mi oblika njene počasne smrti omogoča, da jo zdaj priklicujem, živo mrvičko. Domačinke so je pravila, ko smo mi prišli iz domovine, obrisale pot in z isto krpost obrisale mizo. V tej kratki davni zgodbi se je tudi ona dobila tukaj, torej jo je morala slišati od svoje mame. Se skriva Kredo, strto kožo kot njene pete, rdečko koža na njenih rokah, osredotoča kot njen pogled, z umo, ki stalno pripravlja potlago za kam tuga. Hiše so se bleščale, dvorišča so bila zdrpnjena, kamen tisočkrat pometen, noge moških umite v laborju, njihovi odstriženi nohti na brisači, videla sem, kako se sklanja, samo njen hrbet. Govorila je, kakšna drma, cel svet bi se lahko na novo rodil iz našega rodu. Obleka, je govorila, pokrpana, ampak čista, čista. Oči večno hitijo, spuščene, noge žuljave, polomljeni nohti, utrujenost, plimovanje, utrujenost, luna, utrujenost, življenje. Na moji koži lahko vsaki pori, vsaki tetivi na pritisk, slišiš in vidiš na Kredo. Prenašalka sem, od rojstva. Nekega jutra so vsi odšli od doma in mi pustili svojo spuščino v postelja, kopalnici, v kuhinji. Na srečo nisem imela vrta. Snela sem stene, mali sesalec od drobtine, tega, ki ga daš polniti in se sa majhne količine, ne da bi ti uničeval rože, roke, križ in zapestja.
in se bo sesalo vse v enem zamahu. Nisem bila v domovini, to naj se ve. Čas je zaspati, srčka. Pozno je. Hvala lepa in upam, da so vam teksti bili všeč, več pa lahko preberete v zadnji številki Kerije. Prevajalcev, namreč ta dogodek, kot ste mogoče opazili tukaj od zadnje transparent, je bil pripravljen, organiziran v sklopu tudi društvenih dejavnosti, torej smo se povezali z oddelkom za klasično filologijo. Lepa hvala, profesor dr. Jerneja Kavčič, lepa hvala, asistentka Lara Unuk. In jaz moram in seveda vsem študentkam, študentu za res odlično in pretresljivo branje, no, kaj naj rečem. Moram pa poravnati en dolg in mislim, da je ravno pravi trenutek, glede na to, da vidim tukaj kar veliko potencialnih kandidatk za to, kar bom zdaj predala Lari. Lara je namreč leta 2020 globoko v koronskem času prejela nagrado Radojke Vrančič, nagrado, ki se podeljuje za mlade prevajalke in prevajalce do 35. leta starosti. Takrat smo opravili v bistvu vse formalnosti razen ene in to je podelitev, fizična podelitev diplome, ki sem jo jaz danes društva prinesla zraven oziroma naša Kristina. Tako da, Lara, to je to naše poslednje dejanje. Lara je namreč nagrado Radojke Vrančič prejela za romane iz nove grščine, tako da paše na današnje srečanje, na današnje pogovor in branje, in sicer za romane, ki jih je prevedla leta 2019 in 2020. Še enkrat čestitke.